Hvala lepa. Torej, spoštovani direktorice, direktorji šolskih centrov, ravnatelji in ravnateljice višjih strokovnih šol in strokovni delavci, predsednik skupnosti višjih strokovnih šol, vršilec dolžnosti direktorja Centra za poklicno izobraževanje, direktorica Andragoškega centra Slovenije, predstavniki gospodarstva in socialnih partnerjev ter vsi drugi cenjeni udeleženci današnjega posveta. Meni je kar v čast, da vas lahko pozdravim na tem drugem letnem posvetu o višjem strokovnem izobraževanju. Zahvaljujem se tudi gostitelju posveta, Gospodarski zbornici Slovenije, programskemu odboru za vsebinsko pripravo in pa skupnosti višjih strokovnih šol za samoorganizacijo posveta. Spreminjajoče se zahteve v svetu dela, strukturne in tehnološke spremembe ter globalizacija zahtevajo hitro odzivnost sistemov izobraževanja in usposabljanja za zagotavljanje ustreznih spretnosti in kvalifikacij. Tudi terciarno izobraževanje se v Evropi v zadnjih desetletjih spreminja. Specifičnost kratkega cikla terciarnega izobraževanja se kaže zlasti v spodbujanju aplikativnih raziskav v korist študentov, gospodarstva in pa družbe. S tem se tudi krepi prepoznavnost in pa zaposljivost diplomantov. Slovenski izobraževalni prostor in v tem okviru tudi višje strokovno izobraževanje ima z načrtom za okrevanje in odpornost priložnost, da se odzove na mnogotere izzive in okrepi svojo vlogo pri podpiranju trajnostnega in pa digitalnega razvoja ter vključujoče rasti. Dolžni smo se sproti odzivati tudi na pričakovanja in karierne cilje študentov. Prav je, da vsi odgovorni spodbujamo razprave o načrtovani modernizaciji višjega strokovnega izobraževanja z namenom, da bo le-ta izpeljana strokovno in premišljeno. V okviru Centra za poklicno izobraževanje in pa širše poteka tudi več aktivnosti, o nekaterih bo danes tekla tudi razprava. Vabim vas, da izkoristite to priložnost, da predstavite svoje poglede in tudi podate predloge in pobude. Poudariti velja, da mora prenova višješolskih študijskih programov upoštevati potrebe delodajalcev, s tem bo tudi omogočen lažji prehod na trg dela, ter da se v predmete oziroma predmetna področja vgradi kompetence za digitalni in zeleni prehod. V okviru projekta je potrebno strokovno preučiti možnost vključevanja elementov vajeništva tudi v programe višjega strokovnega izobraževanja. Odprti kurikulum, o čemer se tudi večkrat govori, kot programska oblika še ni dovolj izkoriščen, naš namen pa je, da bi se dobre prakse v prihodnje razširile na celotni sistem višjega strokovnega izobraževanja. Poleg navedenega so tudi dejavnosti v podporo izvajanju študijskega procesa izjemnega pomena. Nekatere bodo v tej programski perspektivi sofinancirane iz naslova kohezijske politike. To so razvoj in izvajanje sodobnega izpopolnjevanja direktorjev, ravnateljev in drugih strokovnih delavcev ter usposabljanje mentorjev pri delodajalcih. Potem je razvoj sodobnih učnih gradiv, razvijanje svetovalne dejavnosti, izvajanje promocijske dejavnosti in pa spremljanje zaposljivosti diplomantov in pa nadgradnja evidenc. Na poti uresničevanja ciljev strategije višjega strokovnega izobraževanja je pred nami še mnogo izzivov, ki se dotikajo vsebinskih in tudi sistemskih vprašanj, na primer tudi vprašanje internacionalizacije. Na osnovi zakona o dopolnitvah zakona o višjem strokovnem izobraževanju na ministrstvu potekajo aktivnosti vezane tudi na prenovo samega postopka prijave za vpis v višje strokovne šole. Namreč postopek prijave naj bi se prestavil na spletni portal EVŠ in s tem se bo prijava za vpis poenotila za celotno terciarno izobraževanje. Ob tej priložnosti želim poudariti, da ministrstvo tesno sodeluje tudi s skupnostjo višjih strokovnih šol, sproti tudi odgovarjamo na pobude in predloge višjih strokovnih šol. Zahvaljujemo se vam za številne izvedene razvojne projekte v Sloveniji in pa v mednarodnem prostoru, pa tudi za druge aktivnosti, ki pripomorijo k večji prepoznavnosti in razvoju višjega strokovnega izobraževanja. Jaz osebno menim, da smo na ministrstvu nekako, kar dovolj občutljivi za to, da slišimo, kar prihaja, seveda pa vsekakor moramo skupaj delovati pri tem, da če iščemo neke nove rešitve. In vsekakor je pomembno, da tudi to, kar se bo danes povedalo, da bomo seveda poskušali potem skupaj peljati naprej, zato ker, kot rečeno, današnji svet se tako hitro spreminja, da pravzaprav, če delamo
danes bo treba jutri že spreminjati. Torej, to res je, nekako smo prišli do tega trenutka, ko nam marsikaj, zlasti tehnologija, narekuje nek hitrejši tempo življenja in ob tem se normalno povezujejo tudi mnogi izzivi, ki jih je treba potem sproti reševati. Jaz vam želim uspešno nadaljevanje posveta, se že vnaprej opravičujem, ker me žal čakajo tudi druge obveznosti in bom morda tukaj približno pol ure še največ lahko prisluhnil delu tega posveta, potem pa pač bom moral iti, ampak kot rečeno, bomo na ministrstvu vsekakor prisluhnili temu, kar se boste danes odločili, o čem boste danes razpravljali in bomo skušali najti neke rešitve tudi, da bodo dobre pač predvsem zato, da bomo bodoče generacije pripravljali v neko sodobnejšo, prijaznejšo, tudi strpnejšo družbo in vse, kar pač mora biti zraven, tako da ne bomo delali v nasprotju z samim osnovnim človeškim dostojanstvom, če tako vse, kar izrazim. Res najlepša hvala in srečno naprej.